Mladi se danes bolj kot kadarkoli zavedamo pomena vode, tako za rastlinstvo in živalstvo, kot seveda zame, zate in za vse nas. To spoznamo vsako leto na srečanju parlamenta mladih, kjer dijaki Slovenije, Hrvaške, Bosne in Hercegovine ter Srbije obravnavamo pereče naravovarstvene tematike. Vrednost vode se ne konča v kozarcu, ki ga spijemo, saj je nujna za vse življenje na tem planetu.